Današnji vlog začinjamo nad avtocesto. Današnji vlog začinjamo med Opatijo in Reko in v bistvu stojiva nad avtocesto. In tisti, ki ste se že sprehodili po tem mostu, veste, kam sva šla, ostalim pa ni treba vedeti. Zdaj parimo na morje. In to hiter. To hiter, ja. Tle je pa najen avto. Tukaj za nama je Zafira OPC Line. In ta oprema je v bistvu res ful redka pri nas. In spet ta mašinca smo dobili pri Savalu. Ja, točno tako. In zdaj gremo pa res na morje. Znebila sva se bunt in znašla pod mostom. Pod mostom, ja, in verjetem prav vsi veste, da tale most pelje na otok Krk. In tja gremo danes tudi mi. V bistvu gre za ta športna Zafira OPC Line. Ima športne podlažke spredi, zadej na stran, pa še 19 col feltne, tako da je zelo res pošastno. Črna barva, ja, je lepa, je fantastična, ampak za vzdrževanje pa problem. Tale 19-colska platišča sicer niso vključena v paket OPC Line, ampak so na voljo kot doplačilo, so pa mi da mnenja, da so obvezen dodatek k temu avtu. Sam poglejte, tele feltne so siguren ta prva stvar, ki je opaste na tem avtu. Tale športni paket od Bijače OPC Line vas pride tam 920 evrov. Ampak par dodatkov se skriva tudi v notranjosti. Če pa hočete točen tako, ki je že precej bogato opremljena, oziroma lahko rečeva, da ji manjka samo še par malenkosti, da bi bila popolnoma opremljena, pa vas bo stala nekje okrog 26 tisoč evrov, kar pa za tak stroj ni veliko. V bistvu res ne, ampak vse veste, vprašajte na Savalu. Ja, zdaj pa gremo mi še malo raziskovati tukaj okrog. Prvič, pa skor prvič na Krku in lahko si predstavljate, da je bilo s tok prostornim avtom naše potovanje precej udobno. Pa fin motor ima 2.0 diesel, 170 konjev, kar je vrh glave. Poraba je pa tudi fina. A ta je na naši relaciji znašala tam 5.7 litra, ampak mora omeniti, da je avto praktično nov. Tako da po nekaj tisoč kilometrih ne bi se le ta tudi umirila, ampak že ta številka je precej solidna, sploh glede na to, da je pač avto precej močan, pa tudi težek. Pa ta prav družinski res. Zafiramo opcijo tudi dodatnih dveh sedežev tukaj zadaj v prtlažniku, ampak... Ta je sicer nima. Ampak... Ta je sicer nima, no, ima pa zato dost več place, tako da lahko marskaj pileš sabo. In če smo že prišli tok delec, smo se zapeljali še prav do centra mesta, oziroma v bistvu dejansko v Krk. Da si malo pogledamo, ker tukaj pa res še nisva bila. Poleg vseh muckov smo najdeli tudi eno trgovino s pršuti. Pa Primož tlele mjavka. Ampak načeloma drugače pa precej zanimivo mesto, tale Krk. Je, ja. Osko. Ja, osko pa predvsem. Smo pa dobili zaston parking, oziroma vsaj mislimo, da je zaston. Sej mogoče bomo brez avta ostali, kaj pridemo nazaj, ampak... Počkaj, tle ni šlo. Rečemo, da ne. V bistvu sva z Andražem pa gruntala, da bo mohla več hosti na teh najnih vlogih, da najdeva kaj tak lipa. Ja, da ni vse samo v avtomobilih, pa sej se lahko mar s kam pripeljemo, ampak... Če greš pa lih malo peš, pa si vzameš malo časa tudi za to, lahko odkriješ tudi kakšne take bisere. Se niso zmeri taka lenuha. Ja, ne. Pa zdaj je mogoče ta prav čas, da poveva, da bo en od naslednjih vlogov tudi na Malti, oziroma verjetno jih bo kar nekaj več. Pa ne na tej. Tle na Krku smo šla še k naravnemu frizerju. Zdaj pa zaključujemo našo turistično turo in se vračamo k naši Zafiri. Da pogledamo.
pogledamo še kakšna je noter in kako se pele. Vožnja Zafira je v bistvu res sproščujoča podobna, tudi če ima ti 19 cul, Feltna je za družino zelo prijazna. Mene pa je pri tej Zafiri navdušila predvsem preglednost. Tukaj v sprednjem delu avta je zelo veliko steklenih površin, ki dajo še večji občutek prostornosti. Za piko na i pa bi poskrbila sem še panoramska streha. Ja, ta bi tudi dodala še večji občutek prostornosti. Bomba od opreme je protadarski tempomat, ki dela od 50 km na uro naprej in samodejno zavira pa pospešuje. Se da hitro navaditi. In razvaditi, ker je res super. V prejšnjih dneh uporabe Zafire so bila pa oba sigurno najbolj hvaležna, da ima ta avto tudi gretje sedežev in volana. Pa praktično čisto vsak avto do zdaj, ko sva ga dobila pri Savalu, je imel to opremo. Notranjost je v tejle Zafiri tako mešana. Mal jo poznamo že iz prejšnjih Oplov, mal je pa tudi novosti, tako kot se jih vidi v Insigni in v Grandlandu. Od vseh posodobljenih stvari me je najbolj razveselil tale sredinski vmesnik, ki ima poleg vseh standardnih funkcij tudi možnost povezovanja z Apple CarPlayem. Če ima troc preveč sitnarje, jim lahko skrijete ti bombončke pa druge sladkarije tukaj v Zafira. Ima ful dober labirint v glavnem, flaška stran, pol najprej tle odpreš, lahko tle noter, daš nazaj. Pa imaš recimo tole, pa še tu stran, pa še en predal. No, tukaj je kapa, no, ampak lahko imate sladkarije. No, ko sem se prej pohvalila, da sva šla ven iz bund, hiter je spet ratel mrzlo, tako da sva se nazaj oblekla. Tudi kapa pride prav. Dan sva v bistvu testirala družinsko življenje. S takom avtom bi se dal, po moje, kamut preživiti. Ja, je kar dober kompromis. Tako da, mi se vidimo v naslednjem vlogu, subscribejte, če še niste, pa srečno.